Spoštovani sokrajani, spoštovani občani, gospod župan, podžupana, predstavniki občinske uprave, občinskega sveta, gospod minister in vsi ostali, ki ste se danes prišli nekako nas podpreti in pa pogledati to uspešno realizirana dva projekta. Na začetku bi se najprej rad zahvalil vsem krajanom, ki so tvorno pristopili k reševanju obeh prepotrebnih infrastrukturnih projektov v naši krajevni skupnosti, tako izgradnje tega pločnika, kot tudi obnovo oziroma novogradnje mostu, ki povezuje vasi Volčji Potok in Rudnik. Zahvalil bi se rad članom sveta krajevne skupnosti, predvsem svetniku Petru Kuretu, ki je res namenil ogromno svojega prostega časa, svojih idej pri tem, da je ta projekt bil uspešno izveden. Hvala gospodu županu in predstavnikom oziroma članom občinskega sveta, ki ste projekt podprli na občinski seji in ga tudi umestili v občinski proračun. Najlepša hvala vsem v imenu krajanov, vsem zaposlenim v občinski upravi, ki ste pri tem projektu sodelovali, vsem zunanim izvajalcem, projektantom, arhitektom in tako naprej, se pravi, ki ste bili kakorkoli v ta projekt vpeti. Pločnik, se pravi, ta del pločnika med arboretumom in avtobusno postajo je bil več kot potreben. Kar nekaj let smo potrebovali oziroma čakali na to, da bodo lahko ne zgolj krajani, ampak vsi občani občine Kamnik bolj varno hodili lahko z avtobusom ter potem pot nadaljevali od avtobusne postaje do ene najpomembnejše turistične točke v občini arboretuma Volčji Potok. Velika pridobitev je tudi z vidika, ker smo s tem še del naselja Volčji Potok povezali s pločnikom in s sosedno občino Domžale in bojo tako lahko tudi ostali občani prehajali v Domžale in Domžalčani v občino Kamnik. Nadejam se, da bomo še tistih nekaj 100 metrov, ki še manjka, v naslednjem mandatu zaključili in da bo potem res ta zgodba nekako zaključena. Tudi most, ki povezuje dejansko vas Rudnik z našo krajevno skupnostjo in občino Kamnik, je bil že izredno dotrajan in na žalost je že nekoliko grozilo, da bo ta povezava prekinjena. Zato hvala vsem, ki ste res hitro se temu odzvali in hitro pripravili ta projekt in da smo ga tudi že v tem mandatu lahko zaključili. Mislim, da sta oba te dva projekta pokazala, da če sodelujemo vsi deležniki v lokalni skupnosti ter če se znamo poslušati in prisluhniti potrebe en drugemu, smo lahko uspešni. Tako da se nadejam, da bo tako tudi v prihodnosti in da se bo vas Volčji Potok lahko razvijala tudi naprej. Hvala lepa vsem in sedaj vabim gospoda župana. Spoštovani predsednik krajevne skupnosti, dragi člani sveta krajevne skupnosti, spoštovana podžupana Bogdan Pogačar, Sandi Urši, spoštovani občinski svetnica in svetniki, dragi ostali prisotni, spoštovani gospod minister Matej Tonin, lep pozdrav in pa ena velika dobrodošljica tukaj na odprtju tega pločnika v Volčjem Potoku. Gre za to, da smo po kar nekaj letih usklajevanj prišli do investicije, ki je bila prioriteta krajevne skupnosti Volčji Potok. Naša občina ima 22 krajevnih skupnosti in Volčji Potok je ena izmed njih in tista, ki je na robu proti Domžalam in prav je, da smo vsem tem krajevnim skupnostim prisluhnili. Ena izmed prioritet krajevne skupnosti Volčji Potok je bila izgradnja tega pločnika, torej od arboretuma do par avtobusnih postaj, povezava. Prehod čez cesto je bila tudi prioriteta, poleg tega pa tudi se pravi izgradnja novega mostu, kjer so klemfiksi kar nekaj let že tamle stali ob cesti in te dve investicije sta bile v lanskem letu zaključene, tako je rekel predsednik. Jaz mislim, da je to en velik korak za vse te prebivalce, ki bojo lažje prihajali do
park arboretum, ki bojo lažje tudi naredili tukaj krog proti vasi noter. In pa seveda, da je to začetek, katerega bomo nadaljevali v prihodnjih letih, torej da povežemo še teh par 100 metrov do pločnika, ki je že narejen in bo takrat narejena povezava od Domžal do Duplice in bo tako omogočala varno sprehajanje vseh, ki to pot uporabljajo. Tako da jaz se zahvaljujem za to, da ste to umestili v prioriteto vaše krajevne skupnosti. Hvala občinskemu svetu, ki je investicijo podprl in verjamem, da bomo tudi v prihodnje s dograditvijo pločnika in tudi verjamem, da v parih letih s prečkanjem Bistrice na tem delu občine nekje prišli do nekega razvojnega koncepta tudi za vaš kraj, za Volčji potok. Hvala vsem, ki ste bili vpleteni v projekt, torej občinski upravi. Pri mostu je bil vodja projekta magister Matjaž Srša, pri pločniku pa Sandi Borec. Hvala izvajalcu del, to je komunalno podjetje Kamnik, hvala nadzoru, ki je bil Singrad. In pa vsem prebivalkam in lastnikom zemljišč, da so dejansko tvorno pristopali in niso bili na svojih bregovih in rekli, mi zemlje ne damo, ampak so vsi dejansko odstopili svoja zemljišča v zameno za to, da se je lahko naredila ta varna šolska pot, varna pot in za turistične, za domače namene in tudi šolska pot. Tako da, hvala vsem sodelujočim, pa uspešno in pa varno uporabljajte to novo prireditev. Ja, ja.